tovariš, namestnik poveljnika Gasilske zveze Trebnje. Nam dovolite, da začnemo z analizo vaje? Imate dovoljenje. Začnete z analizo. Na mesto, odmor! Vajo smo zaključili uspešno, samo prišli do dol, nazaj do Dobrinča, na kateri niste vedeli, kje je Šahovc in smo se pol kar ne šli. Videli ste, kako je tu, če gremo v strnjeno naselje not, koliko je problema iz raznim vogalem, streh. Spet je prišlo nekaj pomankljivosti na mestnem centru za obveščanje. So bili pa en še dodatno prožen, en so bili preveč prožen. In samo vaja je potekala tako, kot smo se zamislili. Je šla po načrtu. Vedno je par sprememb je bilo. Drugače je pa kar šlo po načrtu.